Malo parmezančka. Stopil se je trnal. Dej te mislil, samo parmezan stopil gor na kruhu. On bo pa za co. To spršutno na roke, na sekire, ga bi bolj fajn nasekal. Z oni žagi za okne on rezat. Le, kak so mi pršut nasekali. Da, a lahko na meso reznice vštek pršut narežeš, no pulej to. Lej to, no, 2 mm. Tako malo je odno. A že dolgo sem jaz grunto, da sem naštudiral timer še tega, kaj što, toastera, pekača. Tako rečeš, zdaj pa skoči kruh od, recimo tako pa zdaj. Ali pa zdaj. Kaj pa zdaj? Zdaj.